da je dovolj odprta, da se spopade z vsakim izzivom, ki pride naproti, hkrati pa da se zaveda, da ni šibkost, da gre za 27 držav članic z različnimi mnenji, ampak da res dela na tem, da spodbuja dialog, da se pogovarja z vsemi, da ne kaže s prstom na druge, da nismo mi proti vam. Kaj bi bilo idealno? Idealna družba? To, da nikogar ne pustimo zadaj. Neka solidarnost, dialog, demokracija. In da so vsi upravičeni do dostojnega življenja. S tem pa ne mislim samo ljudi, ampak tudi živali, rastline in ne nazadnje pač, da pustimo to pravico tudi res naravi. Predvsem si tudi želim, da Evropska unija resno vzame podnebno krizo, ki se nam že dogaja praktično, in da v ukrepe poleg seveda tega, da se ne boji tehnološkega razvoja in se ga tudi vključi v prihodnost in z tehnologijo sobivamo, se zaveda tudi socialne neenakosti in se bori proti privilegijem nekaterih skupin. Jaz si želim, da se Evropska unija radikalno sooči s svojimi in svetovnimi problemi. Mislim, da razlogi za to so očitni, ekstremni časi zahtevajo ekstremne rešitve. Kot pravnica si želim živeti v Evropski uniji, kjer je spoštovana vladavina prava. In pač zdi se mi grozno, da pač se še vedno pretvarjamo, kot da bo vse šlo naprej tako, kot je šlo, hkrati pa, da bomo stvari popravili. Jaz mislim, da je pač prišel tisti trenutek, ko čaka vsakega odvisnika, ko se mora soočiti, da zdaj bo pa čas za korenite spremembe. Jaz pričakujem od Evrope, da bo to sposobna narediti. Želim pa si živeti tudi v Evropski uniji, ki skrbi za okolje, ki skrbi za solidarno družbo in ki je tolerantna do drugače mislečih. Želim, da bi tudi Evropska unija bolj ostro naslavljala težave, napake vsake članice Evropske unije, ki se ne spoprijema pravilno z ukrepi, ki bi jih morali sprejeti za podnebno pravičnost, in pa nekatere članice seveda tudi ne upoštevajo osnovnih človekovih pravic. Zaradi tega se mi zdi, da bi mogla biti Evropska unija tista institucija, ki bi bolj ostro naslovila vse te napake. Če se osredotočim konkretno na Slovenijo, bi si strani Evropske unije želela, da bi bolj ostro naslavljala trenutno situacijo z mediji v Sloveniji. Abbiamo bisogno della partecipazione dei giovani se vogliamo un'Europa diversa. La partecipazione dei giovani non è un optional, non può essere casuale, ma la partecipazione dei giovani, ascoltare i giovani, è il dovere della politica e soprattutto di una politica che vuole guardare al futuro.